V skritem veselovem vrtu Zveze društev likovnih umetnikov Slovenije se je sestala pisana druščina. Še prinesi vinca iz hrama, da ne bom jezen, sicer ljubezen, bodi med nama. In prisluhnila priznani vinski strokovnjakinji Miri Šemič ob degustiranju umetnosti, kulture in vina Lidlove vinoteke. Tokrat z Jurijem Sovčkom. A bomo mi dva kaj povedala o strasti skozi celo življenje? O strasteh? Ja. Kaj je že to? Mira Šemič pa ni izvabila resnice le iz Jurija Sovčka, pač pa tudi iz marsikatere žlahtne kapljice. Cviček je zelo zdravilen, nima visok alkohol in ima izredno visoko svežino, da ne rečemo kislino. Z lahkoto se pije in je odlična spremljava močnejšim jedem. Zaradi te svežine ali kisline je pa ravno prava izbira pri dobrem, bogatem kmečkem narezku. Res si lahko probati. Tudi predvsem visoko staro začakaš. Če se pije cviček, ja. Cvičkom, ja. Juri garantira. Pregovorno, se resnica skriva v vinu, le da si jo vsak lahko razloži na svoj način. Uživam v dobrem vinu in v družbi. Milene Moreče in Jurija Sovčka je to še trikrat večja nadgradnja. Toliko je vse boljše užitek brez konca in kraja. Vsa resnica o figuri je ta, da jaz ustvarjam svoje zadeve zato, da se tako zelo sebično zabavam. Ja, moram reči, da ta resnica je zelo široka in večplastna, ne? In da če se ozremo v krog, ne, vidimo, da je ta resnica recimo potuje tudi do naših obiskovalcev. Umetnosti so med seboj povezane in slikamo lahko tako s čopičem, kot tudi z izbranimi besedami. Sem ljubitelj umetnosti in vinske in vse druge. In končno vsi umetniki tudi verjetno vzamejo kozarc vina, ker vino nosi v sebi, vse lepo. In mi želimo skozi te projekte dejansko te likovnike predstaviti javnosti. Opozoriti na to, da so tukaj, da delajo, da so kvalitetni, da so dobri, da so v bistvu nek intelektualci, ki lahko veliko prinesejo in doprinesejo družbi in razvoju neke kulture v Sloveniji. Ne. Vedno je pomoč, ne? Kako boš ena sama ženska brez pomoči vina to premaknila doma? Vino resnično začutimo šele takrat, ko postane elementarni del kulture in umetnosti. Ne maram biti pen. Belo ne bi mešal. Pa zakaj, ne? A veš, pred svišek pa si dolg lušten, no, bom tako rekel. Nisi težak, ne. Zato jaz cviček spoštujem, ker ima to neko tako kislino, ali koha že ima pač. In ga tekočinsko v količinah lahko piješ. Pred 20 leti, ko smo se dobivali na takih prireditvah, sem večino ljudi poznal. Zdaj večino ljudi ne poznam. Kar pomeni, da se krog ljubiteljev oziroma teh, ki se želijo seznaniti z čarom ali pa čarobnostjo vina, širi. In vsi ti ljudje, ki prihajajo na te prireditve, vina ne zlorabljajo. Ker povezava umetnosti in dobre kapljice je vedno idealna povezava. Zato vabljeni še naprej na naša srečanja.